Po desetletjih trenj in dveh vojnah, prva je potekala v 90-ih letih prejšnjega stoletja, druga pa leta 2020, so se strasti v Gorskem Karabahu ponovno zaostrile. A po 24 urah spopadov in več deset smrtnih žrtvah je prišlo do kapitulacije armenskih separatistov v Karabahu, kar je sprožilo val nezadovoljstva v Armeniji. Republika Armenija ni na noben način sodelovala pri pripravi besedila o prekinitvi ognja in ni sodelovala v razpravah. Oblasti v Gorskem Karabahu so sporočile, da so jih k premirju pozvale ruske mirovniške sile, ki so pripadnikom armenske skupnosti zagotavljale varnost in umik iz ogroženega območja. Kljub ruskemu posegu pa je Pašinjan tisti, ki je deležen hudih kritik strani armenske javnosti, ki v strahu pred novim genocidom armenskega naroda poziva k reševanju situacije. Naše zahteve tem strahopetnim in zahrbtnim oblastem, drugih zahtev nimamo, so, naj organizirajo sestanek v OZN in razglasijo vojno stanje v Armeniji ter vpoklic v vojaško službo. Saj je očitno, da se bo to nadaljevalo in če ne danes, bodo jutri udarili po obmejnih območjih Armenije. Armenci so sedaj prepuščeni veri v ohranjanje premirja strani Azerbajdžancev, saj v regiji lastnih sil nimajo. Z Bakujem in Erevanom je bil sicer v kontaktu tudi Washington, ki je zagotovil podporo Pašinjanu. Azerbajdžanskega predsednika Ilhama Alijeva pa je pozval k umiritvi razmer. O incidentu je spregovoril tudi ruski predsednik Putin. Upam, da bomo lahko dosegli deeskalacijo in mirno rešitev tega problema. A v mednarodno varnostnih krogih se že odpirajo vprašanja o ozadju dogajanja v Karabahu in vlogi Kremlja. Armenija se namreč v zadnjem obdobju skuša premakniti bliže Zahodu in trga vezi z Moskvo, medtem ko Baku uživa podporo Turčije in Izraela, ki že dlje časa previdno postopata okoli položaja v zvezi z dogajanjem v Ukrajini.